Lepo pozdravljeni v najbolj vročem videu, ki ga boste lahko videli za leto 2023, ne samo, da je delan že poleti, ampak smiselno je, da pregledamo po horoskopskih znamenjih, da preverite oziroma da vam povem, kaj je potrebno narediti še v letu 2022 za dobro leto 2023 in pa potem, kako se vsak po svojem horoskopskem znaku dobro pripravi. Tule vam želim pokazati, da ne boste rekli, da to ne vem kje. Tole so cele v bistvu predpriprave za potem ene naše napovedi. To so predpriprave. Za vsak horoskopsko znamenje pa imam takole pripravljeno ne samo primerne dne oziroma mesece, pregledali bomo, kateri meseci so za vas odlični, kateri so bolj nevarni, kateri so neutralni, ampak tudi kako prihajajo planeti v vaše znamenje, kako se bo leto vodilo skozi vaše energije, vaše znamenje in pa na kaj je potrebno biti pozoren. Pri tem bom pozorna oziroma vam bom tudi seveda dala nasvete, kako se lotiti, na kakšen način in pa seveda tisti, ki boste bolj na udaru, eni boste bolj v ospredju, v podpori zvest, v pozitiv način, drugi boste imeli malo izzivov, kako se spraviti v red, zato je dobro prej začeti, eni pa, ki boste imeli to srečo, ki je v bistvu največja sreča, da vas bodo planeti pustili malo bolj pri miru, pa boste lahko nadaljevali stvari, ki jih že počnete. Tako da planetarni nekako vplivi so iz leta v leto seveda drugačni, jaz to zelo močno spremljam redno, pregledujem za naprej, za nazaj, iz preteklosti se namreč največ naučimo, tako da glede na to, da je drugo leto Mars tisti, ki je glavni vladar in Pluton sovladar, bi tako lahko sklepali, ker je Mars bog vojne, da bi se lahko kaj zakuhalo. Ker pa pregledala sem vse planete prve svetovne vojne, druge svetovne vojne, kakšni so bili vplivi, pa je zavisi to veliko od Plutona, od planeta transformacije, podzavesti, skritih silnic, pa iz tega vidika gre bolj za vojno, ki se že dogaja in ni toliko vidna, niti ne bo toliko vidna, ker je bolj informacijska vojna. Namreč Pluton pride drugo leto po dolgem obdobju, po obdobju več kot 12 let, ki je bil v Kozorogu, 17. marca vstopil v znamenje vodnarja, kar pomeni, da se bo začelo obdobje osvobajanja. Vodnar je tipičen altruist, Uran je njegov zavetnik, Merlin čarovnik, se pravi, da gre za to, da boste ali pa da bo človeštvo vstopilo v fazo osvobajanja od nepravih informacij. Se pravi, da bodo na plano začele hoditi vse te zgodbe, ki jih nekateri poznamo, nekateri jih poznate še bolj, ampak zadaj se pravi mediji, ki skušajo obdržati status quo oziroma pod kontrolo mase ljudi, bodo začeli izgubljati na svoje vlogi, medtem se bo tudi Saturn prestavil znamenje rib, kar pomeni, da bomo ljudje na splošno, generalno začeli delati na tem, da se v red spravijo predvsem čustva. Masovno spodbujanje strahov se bo drugače razrešilo, kot si sistemi želijo, tako da jaz nisem pesimistična, kar se tiče nadaljevanja naših življenj, ampak ja, zbujamo se na vsak na svoj način in pa predvsem s podporo planetov, ki delujejo skozi naše talente, skozi naše energije. Pa da nam dolgovezila, samo še eno tako posebno obvestilo za tiste, ki pričakujete naš planer 2023, tokrat je zaradi nenormalne draginje, ki se je zgodila čisto, sami veste, za brez veze, se pravi namišljena draginja, namišljena izguba ali nekaj, kar se vse droži, nam je v bistvu omejilo nas na ta način, da bodo planeri, naš magični planer, ki bo kmalo izšel, je že dokončan zares, samo se še pogajamo z nenormalnimi cenami tiskarni in podobno, tako da bo samo v nakladi za fanatike. Cena bo seveda malo višja, ampak magični planer bo tokrat zasnovan, da boste svojo voljo Marsa, svojo podzavest Plutona s pomočjo planerja začeli dejansko realizirati svoje cilje. Čisto drugače smo ga zastavili in vas dobesedno vodimo, da skozi teden definirate svoje
tiste prioritete in da boste imeli ne samo občutek, ampak dejansko energijsko podporo skozi ta magični planer. Ker ga imamo v zelo omejeni količini, res ne moramo se čist priditi na kant, da ga v bistvu naredimo zato, da potem je za vse dovolj. Tako da imamo minimalno naklado možno za fanatike, tako da če je želja, če ste med temi fanatiki, da želite uporabiti energijsko znanje ne samo planetov, ampak tudi energijskega manifestacije, se pravi, drugo leto je Marsovo leto, voljo moramo nekam usmeriti in ker je Pluton zraven, boste s pomočjo magičnega planerja lahko transformirali svoje strahove in začeli v bistvu sodelovati z tistim žarkom, ki bo naslednje leto najmočnejši in to je sedmi žarek, red in rituali. Najboljši čas za materializacijo, zadovoljna sem, da je tudi podpora v zvezdah najmočnejša, kajti Jupiter drugo leto pride v znamenje bika in kar je novost oziroma kar je nekaj, kar Jupiter ne naredi pogosto oziroma redko, je namreč tudi, ko bo šel v retrogradni fazi, ponavadi gre čez poletje nazaj v drugo znamenje, tokrat ostaja v biku. Se pravi, da Jupiter, ko pride nekje 16. marca v znamenje bika, točno 16., potem do septembra sploh ne gre retrogradno in ko bo šel retrogradno od septembra do konca leta, ostane v biku. To pomeni, da imamo neverjetno dolgo količino časa, dolgo časovno po dnevih, možnost te materializacije, bik je znamenje materialnih dobrin, Jupiter v veliki možni meri, tako da bo letos planer vas poleg zvezdnih vplivov dejansko lahko vodil v realizacijo vsega, kar si želite in to zelo, kako bi rekla, jasno zapisano v magičnem planerju, ki smo ga na novo postavili ravno prvič zato, ker so ga vsi skopirali našega, drugo pa zato, ker znamo manifestirati in smo vam sedaj dali eno novo, nov nivo energijski, da manifestirate svoje želje, svoje cilje s pomočjo našega magičnega planerja. Gremo kar po vrsti. Ovni ste tisti, ki, kaj vas še čaka v letu, kaj morate še narediti v letošnjem letu 2022, je to, da se spravite v red. Namreč Mars, vaš vladar, je šel v znamenju dvojčkov, se pravi v avgustu, 20. avgusta je vstopil v znamenje dvojčkov in v 30. oktobra pride v retrogradno fazo, se pravi, da imate potem ovni, nujno morate razmisliti o sebi, o svojem načinu življenja, o svojih povezavah, sosesko, dvojček je znamenje tretje hiše, se pravi med sosedskih odnosov in komunikacije, tako da ovni boste imeli prav do marca drugo leto z Marsom v retrogradni fazi in v znamenju dvojčkov podporo za globinski razmislek o svojem življenju. Večji del morate narediti že v 2022, ker bo potem retrogradni in če ne boste naredili, vas bo to noter ražiralo. Ta energija retrogradnih planetov namreč da navznoter možnost spremembe in takrat smo vsi terapevti, ko je ta retrogradna faza, zelo zadovoljni, ker lahko terapije nadelamo na globlji način, ampak vaša naloga, predvsem tistih, ki ste nosilci teh energij, pa je, da usmerite tudi fokus nase v svoje notranje dogajanje, notranje predvsem razmišljanja, kajti Merkur, se pravi dvojček, je Merkur način razmišljanja. Potem imate ovni odlične mesece v prihajajočem letu, to je tisto, kar morate v letu 2022 še narediti, v naslednjem letu pa imate potem odlično priložnost za predvsem po marcu, da vse steče v tako dobro fazo v normalno energijo. Se pravi, kar boste začeli delati že zdaj v avgustu in potem kar morate narediti še v letošnjem letu, boste dokončevali do konca marca 2023, potem pa je potrebno narediti vse tisto, predvsem vse za nazaj, potem pa je vas čaka delovno poletje in pozen dopust. Če boste ovni prej želeli iti na dopust, se ne bo speljalo tako, kot si želite, kajti šele jesen vas bo lahko sprostila. Meseci, ki so za vas pozitivni, so april, maj in pa september.
negativni meseci, to ne pomeni, da bo šlo vse narobe, ampak da imate izzive v planetarnih aspektih, se pravi, da vas planeti izzivajo v določenih stvareh in da boste mogli biti zbrani, pozorni, delovni, sodelujoči, pa so julij, avgust, oktober in december. Neutralni meseci so pa tisti meseci, kjer imate vsakega malo, malo pozitivnega, malo negativnega in boste lahko dosti tudi počivali, se rehabilitirali in to so neutralni meseci, so pa januar, februar, marec, se pravi to delate za nazaj, junij pa tudi november. Tako da v oni imate precej delovno, predvsem poletje, zato ne načrtujte ne vem kakšnih dopustov, če seveda ne bodo delovno organizirani, kajti delo vas ne bo čakalo. Ker pride še, Jupiter je še v vašem znamenju do 16. maja, to bo takrat bo vse vam steklo, vse tisto, kar letos niste mogli dobro zaključiti, boste lahko do 16. maja 2023, do takrat vas bo Jupiter ponovno vabil pozitivno energijo, da boste lahko to dobro zaključili. Pomlad je, se začne, ko sonce pride v vaše znamenje, kar pomeni, da boste takrat blesteli, pa tudi najbolj aktivni boste morali biti. Ni čas za lenobo, namreč ovni vaše naslednje leto. Mars je vaš vladar, močno vas bo vodil, da naredite potrebne spremembe in v posameznih obdobjih, tako kot prije sonce, boste vi zelo močno egoistični, kar ni nič narobe, če boste poskrbeli za svoje osnovne potrebe, za zdravje, za svoj dom, za svoje finance, za svoje stvari, ki vas veselijo. Potem pride, sočasno pride Merkur v vaše znamenje, tako da se boste lahko o vsem pogovorili. Venera, ljubezen, pa pride že prej v vaše znamenje, kar pomeni, da boste že v februarju odprti za ljubezen od 20. februarja do 16. marca. Takrat bo šlo vse bolj z lahkoto. Tako da takrat boste bolj z lahkoto ustvarjali, bolj boste imeli polni boste življenjske energije. Potem pa se zgodi 12. julija, 12. 7. pa pride severni voz v vaše znamenje. Prestavi se, ker je retrograden, se iz bika prestavi v ovna, kar pomeni, da imate eno leto. Severni voz pomeni, da vas bo javnost videla. Opazni boste. Tako da vse, kar boste želeli početi z javnostjo, z skupino ljudi, z množico, z organizacijami, z vsem, kar bi želeli v javnosti narediti, od 12. julija naprej imate to možnost do leta 2025. Se pravi, da boste vidni, ne boste mogli več se šmugljati, ne boste se mogli skrivati, vse, kar bo, bo vidno, zato morate se do takrat najkasneje spraviti v red, da vam ne bo nerodno, kaj se bo vse videlo, kaj ti videlo se bo vse. Chiron je še v vašem znamenju, to je do leta 26, se pravi, v tem času so namreč izzivi, vaši izzivi, ker je Chiron je karmična rana, je rana preživetja, se pravi, da lahko imate v tem času ali zdravstvene izzive, ali finančne izzive, ali občutek, da nimate smisla na svetu, se pravi, Chiron je to že kar nekaj časa pri vas aktiviral, kajti je že na 16 stopinjah v tem trenutku, tako da to pomeni, da je že na polovici vašega znamenja in do leta 26, ko se bo prestavil znamenje bika, boste vi to lekcijo naredili, izpolnili in v obdobju od 23. julija pa do 27. decembra, to je obdobje drugo leto, ko je Chiron retrograden, boste to delali navznoter, pred 27. julijem pa je to vidno navzven in boste bolj, kako bi rekla, nezaščiteni. Bolj boste vse, kar se bo dogajalo v okolici, čutili, kako prihaja v vas. Zato je dobro, da meditirate ali da imate poštimano pač v glavi, kaj je vaše, kaj ni vaše oziroma kam greste v svojem življenju. Tako da v fazi retrogradni fazi Chirona pa je to malo manj občutljivo, boleče, okolica vas bo pustila bolj pri miru, ampak v tem fazi se pravi od 23.7. pa do 27.12. je čas, da vi ponotranite svoje zdravilne energije, ki jih imate zase. To je nujno, to se boste v vsakem primeru mogli naučiti. Da je letošnje, oziroma leto 2023, vaše prebojno leto nujno,
kaže tudi sončni mrki, ki se v vašem znamenju zgodijo kar trikrat. In sicer 24. na 29 stopinjah, to se pravi, da že 20. aprila, ko je sončni mrk, vi doživite dejansko lahko ene uvide, takrat je dobro, da ste doma, da ne hodite, da niste na daljših poteh, da niste na letalu, da niste na jadrnici, da niste nikjer druge kot na fiksni, stabilni zemlji, kajti na 29 stopinjah se zgodi ta mrk pa 52 minut, kar pomeni, da je tik preden bi sonce šlo naprej v bika, ampak ker so 29 stopinj so jasnovidne stopinje, kar pomeni, da boste deležni določenega dogodka in je dobro, da ni to kakšna nesreča, kajti ob nesrečah se nam tudi zgodijo te uvidi v življenje malo večji. Se pravi, takrat se tudi ne hoditi na kakršnekoli operacije in podobno, ampak je odlično, da bi ta dan premeditirali. Se pravi, da ste sproščeni v svojih energijah v povezavi z dušo. Če ne veste, kako bi se tega lotili, še imate možnost priti na zmenek z dušo, to je 30.9. leto. Se pravi 22. leta, zadnji dan v septembru, pa do 3. oktobra, podaljšan vikend je to, na ta način bi se naučili to najboljše narediti, kajti 2023 bo res za vas izjemno leto, ko boste morali prestopiti svoje rane, svojo lenobo, komfortno cono in vse to. Potem delni sončni mrk vas v bistvu 8. aprila, a ne, to je pa potem v letu 24, se pravi, 3 leta zapored je sončni mrk na vašem znamenju, kar pomeni, da ne morete pobegniti tej rešitvi. Vi morate narediti osebno transformacijo, tako da ne glede česa se boste poslužili, nujno je, da se poslužite nečesa konkretnega, kar zmenek z dušo vsekakor je, kajti tam se naučite vse tisto, kar potrebujete za optimalno preživetje v ne glede v kakšnih razmerah. Tako da oni, drugo leto je vaše leto, kar pomeni, da je polno izzivov, ne se šparati, ne se čakati, naredite maksimalno, kolikor lahko sedaj za svoje optimalno življenje. Naslednji biki imate v letu 2023 odličen čas, namreč Jupiter bo prišel v vaše znamenje, kar pomeni, da vas bo zelo močno aktiviral. Predvsem to, kar je vam najljubše, materialne dobrine in boste imeli možnost to izpiliti do konca. Seveda to pomeni, da bo v prvi fazi ven padlo vse tisto, kar vas ovira, se pravi vse podzavestne blokade in podobno, ker Jupiter pomete izpod preproge vse, kar je skritega, ampak v letu 2023 je najpomembnejše, da ste previdni v začetku leta in na koncu leta, se pravi, bolj polni izzivov so meseci januar, februar in pa december. Ti trije meseci, takrat morate biti zbrani, ne biti arogantni, ne biti nestrpni do drugih, ampak predvsem zbrani, da lahko sledite vsem vplivom, ki bodo vas izzivali. Neutralni meseci so potem avgust, september in pa oktober, se pravi, po poletju boste že vi, pač avgust in pa jesen, boste preživeli neutralno, sproščeno, pozitivni meseci, imate pa več, kot vseh ostalih, so pa potem marec, april, maj, juni, juli in pa november. Takrat boste pa imeli odlično priložnost, da ustvarjate svoje optimalno življenje. V planerju ali pa tudi na moji strani bojo objavljene lune, kdaj to je odlično, kdaj so vaše lune v vašem znamenju, tako da to si boste lahko pogledali tam. Kar se tiče še leta 2022, pride Venera, Venera je za bike namreč glavna podpora in pride v znamenje še letos, v znamenje leva 11. avgusta, potem v devico 5. septembra, v tehnico 29. septembra, v škorpiona 23. oktobra, v strelca 16. novembra in pa v kozoroga 10. 12. Kaj to pomeni? Ko se Venera pomika po planetih, to govorim pa za vse, ne samo za bike, se zgodi namreč to, da avtomatsko smo bolj odprti za tisto dejavnost. Še posebej pa seveda biki, ki boste v avgustu zacveteli, nekako prišli do svoje dobre samozavesti, v septembru boste delovni, v konec septembra in v oktobru boste harmonični v odnosih, konec oktobra vas bo nekaj pičlo in boste ratali sitni, ko gre v škorpiona, bo iz vas izbezljala vse tisto, kar ste pod
dali pod preprogo in pa, ko bo v strelcu novembra, se boste počutili dobro, boste aktivni, tudi šli na potovanja po 16. novembru. Ko pride pa v kozoroga, pa postanete spet zaskrbljeni glede materialnih dobrin, glede vsega, kar se dogaja. Kar se tiče Jupitra, bo pokazal drugo leto že od 16. maja, pa do 26. maja drugo, se pravi leto 2024, se pravi eno leto je Jupiter v vašem znamenju, kar pomeni, da boste dodobra spoznali sebe, kajti Jupiter bo podprl vse vaše lastnosti, plus minus vse bo padlo ven in v retrogradni fazi bo, to je tista faza, kjer je fajn pa pogledati vase, bo pa od 4. septembra pa do 31.12. leto 2023. Do takrat boste lahko potem sebe obnovili, se pravi do septembra, od 16. maja pa do septembra drugo leto boste biki v valu navdušenja, v valu najboljše podpore in lahko, da bo šlo tudi v kakšno negativno smer, kar vam bo želela okolica pokazati, ampak jo ne boste poslušali, ker boste pač pod vplivom najmočnejšega planeta, ki podpre vse, kar je v vas. Ampak potem od septembra pa do konca decembra boste imeli priložnost to popiliti, svoje lastnosti popraviti, zboljšati stvari in potem do 26. maja leto 2024 narediti popravni izpit, kar se tiče materialnih dobrin predvsem. To velja, Jupiter bo pri vseh podprl materialne dobrine in tudi aktiviral podporo za en tak notranji preboj. Ker Kiron vstopi, karmična rana vstopi v znamenje bika leta 26, do takrat je dobro, da poznate sebe, biki, da ste pomireni s sabo, da imate razčiščene materialne dobrine, pogodbe, odnose, da je vse tip top, da potem Kiron ne bo naredil večjih težav. Severni vozu, ki je v vašem znamenju še, se pravi, ta severni vozu, ki je tranzit in pride potem v ovne, 12. julija drugo leto, je pa do 12. julija pri vas, kar pomeni, da vas bodo takrat še javnost bolj upoštevala. In če imate kakršnekoli vplive, kakršnekoli želje na vpliv v javnosti, kakršenkoli interes, da karkoli naredite, je potem čas do 12.7.2023. In tudi v politiki boste lahko videli, da kdor je bik, bo imel podporo do 12.7.2023, potem bojo pa ovni prišli v ospredje in bodo ovni in pa dvojčki, ker bo Mars v dvojčkih, boste potem boste imeli moč, pač se bo zgodile zamenjave. To se zgodi avtomatsko, brez kake hude podpore. Mesece smo pregledali, Mars, samo to, da vas opomnim, biki, ne se predajati lenobi, kajti Mars pride v vaše znamenje šele leta potem 9. junija 2024, se pravi za en mesec v letu 24. Sedaj pa je do 20. avgusta, se pravi od danes pa do 20. avgusta je še Mars v vašem znamenju. Se pravi, bodite aktivni, naredite čim več, kar lahko, kajti potem, ko Mars odide v dvojčke, boste vi čutili en mal upada energije in boste potrebovali mal več časa, da naredite stvari, ki so potrebne. Venera, ki je vaša vladarica, bo tudi drugo leto, letos ni bila v retrogradni fazi, se pravi vse tako če teklo, drugo leto pa ni temu tako, ampak je od 23. julija pa do 4. septembra je obdobje retrogradne Venere, kar pomeni, da je to tisti čas, ko morate s sabo narediti ne kompromis, ampak en uvid vase, eno pomiritev s sabo, svojo dušo, svojim načinom življenja. Tako da biki imate kar precej dela, kajti vnaprej in nazaj vas nekak energije vodijo, da ne morete pobegniti. Uran je v vašem znamenju, kar vas dela nestrpne, ampak tudi, ko je Uran retrograden, takrat ste bolj pomireni navznoter, nimate toliko nervoze navzven in ste bolj aktivni v svojih idejah, v svojih dobrih idejah. Tako da retrogradnost Urana v drugem letu je v bistvu
zdaj od 24. avgusta pa do 22. januarja drugo leto. Se pravi, da to celo obdobje boste imeli notranji motiv, notranjo energijo za spremembe, potem pa je retrogradno spet od 29. avgusta drugo leto pa do 27. januarja 2024. Se pravi, da nekje na september se to zgodi, da gre Uran v retrogradno fazo in do novega leta, kar pomeni, da je za vas to zares odlično. In do leta, do 7. julija 2025 je Uran še v vašem znamenju. Do tega časa boste še nestrpni, kajti Uran ne more počivati. Uran je energija, ko naredi pst in skočite v zrak, tako da boste zelo aktivni v tem času, ampak delajte predvsem na idejah, na razumu, na vsem tem. Kar sem še pa mislila, to zdaj pa vmes za intermeco, za vse ostale, se pravi, ovne in bike smo že. Leto, ker je Mars vladar in ker je Pluton vladar, je tisto, kar sem objavila na Facebooku, da je dobro počistiti klet, hodnike, elektriko in pa jug. Jug je energija ognja, ki je Mars seveda in pa podtalni ogenj je Pluton, oba sta nekako v ognjenem elementu najboljša, tako da jug je tisti v hiši, ki ga je treba urediti, da potem je leto 2024 dobro. Na jug dajte zložite vse sveče, vse kar je simbol ognja, tako da na ta način si naredite red in harmonijo v svojem domu. Vladar sedmi žarek, red in rituali namreč želi, da mi svoje življenje čim bolj spravimo en utečen ritem, da potem energije, dobra energije lahko redno prihajajo. Če imamo namreč v svojem stanovanju kaos in imate svečke povsod, jih prižigate, potem povsod malo ognja aktivirate in na severu je to recimo izredno škodljivo, ker je tam element vode in zato je smiselno, da naredite en red. Po Feng Shui-u, pogledajte na moji strani andrejanovak.si blog na temo energijskega čiščenja prostora, tam lepo piše, kaj je treba narediti tudi fizično. Tako da za drugo leto torej počistite podtalne, se pravi klet, elektriko si pripravite, to pomeni, da če imate slabe vtičnice, štekari nagajajo, vse to je dobro imeti poštimano. Če imate možnost sončnih celic ali pa če imate možnost generatorja električnega, vse to si uredite, preglejte. V glavnem potrebno je imeti elektriko poštimano in pa seveda urediti južni del parcele, južni del hiše. Če nimate kleti, potem pač obrobje mej, obrobje hiše in pa seveda tudi avto. Avto poštimajte, počistite ga, avto je Marsova energija, tako da bo drugo leto to čim bolj dobro poštimano za vse, ne samo za Mars, ovne in pa bike, za vse to velja. Če pogledamo dvojčke, v naslednjem letu imate dvojčki izjemen izziv oziroma že letos. Ko pride Mars v vaše znamenje, se zgodi namreč naslednje. Do 30. oktobra boste imeli izjemno moč, voljo, energijo, da kaj naredite in izkoristite to. Ker potem pride Mars v vašem znamenju v retrogradno fazo, ki bo vse do 12. januarja 2023, kar pa pomeni, da boste morali v tej fazi od oktobra pa do 12. januarja ne boste delali velikih premikov, ampak boste morali ugotoviti, kje se zatikate, kam morate iti, narediti dober načrt, najprej pri sebi in potem navzven. Ker je Mars v retrogradni fazi oziroma dolgo tudi v vašem znamenju, kar do 25. marca naslednje leto, se pravi, je to več skoraj da pol leta, ko boste vi imeli voljo, moč kaj narediti, zato jo izkoristite. To ni pogost pojav, to se zgodi redko, da je tako dolgo Mars v enem znamenju, tako da ga dobro izkoristite. In dvojčki, novica in pa tudi za vse ostale novice, kar se tiče retrogradnega Merkurja drugo leto je, da se vsakič zgodi v zemeljskem znamenju. Se pravi, retrogradni Merkur se zgodi v biku, v devici, v kozorogu, kar pomeni, da moramo vsi skupaj dobro razmisliti o naših materialnih dobrinah in da so tista obdobja retrogradnega Merkurja v zemeljskem znamenju čas, da pregledamo svoje finančne zadeve, materialne dobrine, naredimo v njih red, predvsem pa v naših mislih glede tega.
Tako da, dvojčki, kaj morate še letos narediti? 4. avgusta letos 2022 pride namreč Merkur v znamenje device in gre potem v retrogradno fazo 10. septembra, ko je že v tehnici, in gre potem nazaj v device, se pravi, da imate dvojčki že letos čas, da razmislite materialne dobrine v povezavi z vašimi odnosi. Koliko denarja ali zapravite za druge, ali dobite na račun drugih, se pravi, odnosi med vašimi bližnjimi, domačimi, sodelavci, ta odnos v povezavi z vašim denarjem je pomemben. Zato je letošnja lekcija, ki jo še morate narediti, letošnje spoznanje za tako za dvojčke kot za device, je zakaj in čemu zapravljate ali pa na kakšen način služite denar, če ga služite s pomočjo odnosov, je dobro, da razmislite, kako se obnašate do drugih ljudi, ali ste iskreni, ali ste manipulativni, kajti to se bo odstiralo od 4. avgusta pa do v bistvu 2. oktobra. Na ta način boste vi se dobro pripravili za leto 2023, kajti v leto 2023 boste potem imeli retrogradni Merkur trikrat, in sicer 24. aprila do 15. maja v znamenju bika, se pravi materialnih dobrin, od 23. avgusta do 15. septembra bo v znamenju device, se pravi natančnosti, skrbnosti spet, kar se tiče materialnih zemeljskih dobrin, in pa retrogradn bo v prehodu v novo leto od 13. decembra do 2. januarja, s tem, da 2. januarja pa gre nazaj v strelca in vam bo pomagal v bistvu bolj z veseljem zaključiti leto 2023. Ker tudi letos dvakrat, se pravi zapored, je Merkur retrograden ob prehodu novo leto, kar dvojčkim in devicam naredi mal kaosa, in sicer tudi leto 6. decembra 2022 je v bistvu retrogradni Merkur v Kozorogu od 29.12. do 18. januarja 2023. Tako da vi, dvojčki, ne boste mogli štartati v novo leto s 1. januarjem, tako kot recimo bi vsi ostali, ampak boste čutili ta zadržek, tudi device, ta zadržek, in boste šele po 18. januarju res zadihali v novo leto, kar lahko pomeni, da boste imeli kakšne ali dolgove, ali stvari za poštimati, kar jih ne boste mogli čez novoletne praznike, in jih boste potem nekje v konec januarja poštimali in potem šli dalje. Tako da, če si ne želite štimati ali pa imeti odprtih zadev ob novoletnih praznikih, to pomeni, da morate imeti pred decembrom, 6. decembra morate v bistvu zaključiti, ko pride Merkur v Kozoroga, imate do konca meseca čas, da vse poštimate in ne prelagajte, kajti potem bo Merkur retrogradni in gre težje, predvsem za Merkurje in device, pa tudi za ostale. Velike informacije vem, zato ustavljajte vmes video, preposlušajte, ampak za dvojčke so to retrogradne faze izjemno pomembne, predvsem v naslednjem letu 2023, ko bo se vse zgodilo v materialnosti, tako da morate stopiti na realna tla. To je bistveno, bistveno za vas, kajti Merkur v zemeljskih znakih to želi. Kateri so za vas pomembni meseci, pozitivni, se pravi spodbujajoči, v plus meseci so april, maj, junij in pa julij. Negativni meseci, ko morate biti bolj pozorni na to, kaj se dogaja, so januar, avgust, september in pa oktober. In pa neutralni meseci, kjer se boste lahko malo sprostili, so pa februar, marec, november in pa december. Lune preglejte na moji strani, ampak večinoma tudi bom vse te datume zapisala, kajti tudi za vse tiste, ki ste že kupili magične rituale obilja, bodo novi datumi na moji strani, tako da boste točno vedeli, kaj je potrebno narediti. Sicer pa dvojčki vedite, da je čas za akcijo, kajti Mars v vašem znamenju to odlično prikazuje. Raki, imate drugo leto bolj sproščeno leto, kot je bilo letošnje 2022, kajti črna luna se poslovi iz vašega znamenja 8. januarja in pride v znamenje leva.
In pa seveda to pa še ne pomeni, da ni treba v letošnjem letu dokončati. Se pravi, v letošnjem letu morate raki ugotoviti, kam, čemu in komu se upirate. Ali se upirate tistim, ki vam želijo dobro, ali se upirate tistim, ki vam želijo slabo. To je bistvenega pomena za vas. Dosti bo vsega se dogajalo, zato morate vi v tem letu, še v letu 2022, vstopiti v svojo notranjo moč. Če se boste raki bali svoje podzavestne moči, tega, ko včasih kar ponorite, pa se ne ve zakaj, ve se zakaj. To je zaradi tega, ker v bistvu morate svoje moči sprejeti in aktivirati v svoj plus. Do takrat vi ne boste imeli mirnega ali pa takega harmoničnega življenja, ki si ga želite. Zato začutite, koliko je globine v vaših energijah, koliko je te zatrte jeze, tudi žalosti, za katero se sproži predvsem ob stiku s tistimi, ki jih imate radi ali pa živali. Preko živali se tudi lahko dobro aktivirate. Tako da, kar se tiče črne lune, ki je tudi vladarica poleg normalne lune, ki vas v bistvu vsake 3 dni povzroča, da se vam spreminja razpoloženje, je vaša vladarica tudi črna luna in ne glede na to, da bo prišla potem v znamenje leva, bo za vas v bistvu to dobro, kajti boste se osvobodili in postali bolj samozavestni. Samozavestni v pozitivni smeri, da boste lahko sledili tem pozitivnim vplivom iz okolja. Kar se tiče Jupitra, Jupiter pride v vaše znamenje leta 2025, kar pomeni, da boste takrat na udaru, da bo vse padlo ven, plus in minus, in je dobro, da do takrat poznate sebe. Saturn je pa v naslednjem letu, v letu 2023, pride namreč v znamenje rib, kar pomeni, da bo ribe spravo v red, sočasno pa bo raki vam pomagal narediti nov harmoničen red, ker bo v trigonu z vami, to pomeni z vašim znamenjem, to pomeni, da boste imeli pozitivno podporo, da naredite stvari na novo, da se uredite fizično, službeno, ljubezensko, karkoli si želite in to vam bo Saturn na lep način dal. Kje so tisti glavni momenti? Ko pride sonce v vaše znamenje, se začne poletje, tako da je sonce v vašem znamenju takoj predstavlja praznik, poletni solstici, najmočnejši energijski čas. Eno to se zgodi 21. junija ob 16:55, potem Merkur pride v vaše znamenje 27. junija, Venera pride v vaše znamenje 7. maja, in pa Mars v vaše znamenje 25. marca. Se pravi, konec marca boste vi najbolj aktivni, zelo močno, en mesec dni bo zelo močna energija, ki vas bo podpirala, da naredite, kar si želite na pomlad, oziroma že potem v aprilu. In pa, ko pride Venera, se pravi 7. maja, maj boste zelo romantični, odprti za ljubezen in pa zelo aktivni vsem, kar se bo dogajalo. Severni in južni vozu sta lunina vozla, tako da to vpliva tudi na vas posredno ali pa direktno, kakorkoli v kateri fazi življenja ste. In v tem trenutku je južni voz v škorpionu, severni voz pa v znamenju bika, kar pomeni, da so v ospredju vaše materialne dobrine in pa da se čistijo globinske zamere, ki so ovirale vašo intuicijo in podobno. To se dogaja do 17. Se mi zdi, da 17. junija, samo da preverim pri ovnih. To se dogaja do kam sem to zapisala? Da, do 12. julija. Do 12. julija drugo leto imate še raki to možnost, da materializirate svoje stvari in da opuščate stare zamere, stare kakršnekoli, tudi karmične povezave z ljudmi, ki vas odmikajo od vaših želja. Južni voz v škorpionu namreč opušča vse to, kar vas od trebuha navzdol matra, se pravi kakršnekoli nesproščenost, prebavne motnje, vse to se dogaja navzdol in raki imate do 12. julija drugo leto čas to dobro osvoboditi in materializirati
pot, kjer želite služiti svoj denar oziroma na kakšen način želite pridobivati več materialnih dobrin. Ko bo prišel 12. julija severni vozel v znamenje ovna in pa južni vozel v znamenje tehnice, se bo pa začela naslednja doba, ko boste v bistvu usmerjeni v ego. Severni vozel v ovnu vam bo aktiviral vaš ego in sicer nekako poudarili boste sebe, svoje lastnosti, vi boste izpostavljeni, kar je čisto v redu, ni to nič slabega, ampak skozi to se bodo pa tudi razreševali odnosi. Drugo leto, se pravi od 12. julija naprej, se bodo pokazali, kateri karmični odnosi vas bremenijo in bo to prihajalo na plano, ampak vi boste morali in boste želeli imeti fokus na sebi in to sta ta lunin, severni in južni vozel, ki se premikata, imata vpliv najbolj na vas in pa seveda na te znamenja, v katere pridajo, pa tudi na splošno delovanje med ljudmi, na splošno v človeštvu. Cel seznam, kje so polne prazne lune mlaji, to bom objavila na moji strani, tako da to ne bom posebej govorila, da ne bom vas čist uničila z vsemi podatki. Veste pa, se pravi, zdaj je čas, da najdete svojo globoko notranjo moč, ker je črna luna še v vašem znamenju do začetka leta 2023. V naslednjem letu boste pa torej postavljali svoje materialne dobrine v ospredje, uživali življenje, opuščali staro in tudi potem v drugi polovici leta opuščali stare odnose, se postavili sebe v ospredje in pri tem je dobro, da ste notranje čim bolj umirjeni, polni notranje energije, zato je sedaj domača naloga leta 2022 še tako pomembna. Da ne boste potem odrinili stran tistih, ki so novi in vam želijo dobro, ohranjali pa stare odnose, na katere ste navezani. Tako da, in vam v bistvu škodujejo. Tako da ta en tak rehabilitacijski program je za rake v tem obdobju, sodelujte v dobro, ker bo zares v plus. Še to, da se boste lažje razumeli, Pluton je bil v vaši opoziciji ves čas, ko je bil v kozorogu, se pravi, ko bo prišel vodnarja, ves čas je bil v opoziciji raku, kar pomeni, da je buril vaše duhove, da ste niste mogli umiriti, da so se vam dogajale vse žive stvari, podzavestne, zavestne, nenavadne, usodne tudi, kajti Pluton v opoziciji je prav tako močen in ko pride 17. marca leta 2023, naslednje leto, v znamenje vodnarja, bo ta pritisk popustil, ampak bo še do leta 2024 v retrogradni fazi prišel do 29 stopinj kozoroga, kar pomeni, da bo še vedno malo opozicijo delal in boste mogli še ene stvari pregledati, če ste jih zares dojeli. No, ko pride Pluton naprej, boste vi veliko bolj sproščeni in takrat boste šele dojeli, kako veliko moč ima Pluton, ne glede, da je eden izmed manjših planetov. Pa pridemo na znamenje leva. Levi boste imeli precej, a sem povedala mesece za rake, bom povedala še enkrat za vsak slučaj, če sem pozabila, pozitivni meseci za vas so januar, april, avgust in oktober. Pazljivo morate delovati v marcu, juniju, septembru in novembru, se pravi, takrat morate biti zbrani in pa neutralni meseci, kjer boste bolj sproščeni, so februar, maj, julij in pa december. Evo to. Za leve je odličen čas leto 2023. Že na začetku leta 8. januarja pride črna luna v vaše znamenje, kar pomeni, da boste morali sebe dati na prvo mesto. Tudi, če ste se letos lahko izognili temu, kajti letos ste levi bili kar precej v plus, glede vplivov planetov, niso vas veliko mučili, ampak je bila pa tendenca, da sebe postavite na prvo mesto in če vam je to uspelo, potem boste črno luno v vašem znamenju odlično preživeli, saj bo samo še okrepila vašo notranjo moč, zbranost in zadovoljstvo. Če sebe niste dali na prvo mesto, vam lahko do 3. oktobra 2023, ko je črna luna v vašem znamenju, 3. oktobra pa preide že v device, tako da ni dolgo v vašem znamenju, ker je ves čas direktna,
Do takrat namreč se potem lahko zgodijo spremembe, kajti ne boste mogli več delati kompromisov tam, kjer ni smiselno. Tako da levi, naredite še domačo nalogo do konca leta in poglejte, kje delate kompromise, ki vam gredo na živce, kje imate grenek priokus, to popravite, pa bo potem naslednje leto odlično. Je pa še letos v vašem znamenju še Venera, in sicer od 11. avgusta pa do 5. septembra. Izkoristite to priložnost za nego s svojimi energijami in v plus Jupiter pride v vaše znamenje v leva 30. junija 2026, do takrat imate še dovolj časa, da naredite maksimum iz sebe, kajti potem se to zelo močno, bo vaša vloga zelo močna. In pa drugo leto, ko so red in rituali, bo vam dobro, kajti red in rituali so v vas dani. Vi imate, sonce vsak mesec preide v novo znamenje in vi že imate eno tako notranjo uro, ki vas vodi skozi to. Se pravi, vi čutite do 20. januarja 2024, ko bo sonce v kozorogu, boste bolj zadržani, potem ko pride v vodnarja, vi začutite eno svobodo do 18. februarja, ko pride v ribe, pa se bolj čustveno odzovate na vse. In potem, ko pride sonce v ovna, v spomladanski ekvinokci se zgodi, vi dobite voljo za delo in 20. aprila, potem ko pride v bika, ste že na polno v materialnosti in ko pride potem v konec maja, 21. maja, ko pride v znamenje dvojčkov, ste vi polni v komunikaciji, ker ste že dosegli nekaj. No in potem se zgodi poletni solstici, levi postanete bolj čustveni, sonce gre v raka, do takrat, da pride vaše znamenje 23. julija, ko vi rečete stop, pa spet postanete vi, prenehate z pretiranimi čustvovanji, potem pride sonce v znamenje device 23. avgusta in vi postanete skrbni ali tudi zaskrbljeni, če finančno stanje vam niha. Potem pride sonce v tehnice 23.9., postanete bolj sproščeni, jesensko enakonočje vam postane dobro, lažje se družite, bolj vam je nekako vse sproščeno. Potem pride sonce v škorpiona 23. oktobra in vi postanete bolj intuitivni, instinktivni, tudi malo zamrljivi, tudi malo bolj previdni, kajti čutite pritiske iz okolice. Potem pa pride sonce v znamenje leva 22. novembra in vi že začnete z decembrskim praznovanjem, se hitro aktivirate na vse možne zabave, ko pa potem pride spet sonce v kozoroga 22. decembra v zimski solstici, pa vi nekako greste vase, počivate in si želite, da zima hitro mine. To je naravn ritual premikov sonca in premikov leva, ki sledite soncu. Sonce je vaš vladar in vas najbolj tako pravilno vodi skozi celotno leto, zato sem to enkrat želela tako natančno razložiti, da boste tudi vedeli, da si lahko zaupate, da niste predvidljivi, ampak da je sonce vaš vladar in da pač greste tako, kot se leto dogaja. Merkur pride v vaše znamenje drugo leto 11. julija, Venera drugo leto 5. junija, se pravi junij bo vaš mesec ljubezni in pa Mars pride v leva 20. maja, takrat boste vi močni v tem, kaj in kdo ste. Meseci, ki so vam naklonjeni, so april, maj, junij, julij in pa september, veliko naklonjenih mesecev imate. Nevarni meseci, se pravi, da je pazljivo, je januar, februar in pa oktober. In pa nevtralni meseci, kjer boste sproščeni in bo tako malo mrtvila, ampak vam bo odgovarjalo, je pa marec, avgust, november in pa december. Takole pa pogledamo naslednji, je Devica. Device, kaj morate še narediti v letu 2022? Venera še pride v vaše znamenje 5. septembra do 29. septembra, se pravi, čas za ljubezen je še za vas, še nekako poudarjen, tudi ko pride sonce v vaše znamenje 23. avgusta do 23. septembra, je to čas, ko ga je dobro si vzeti zase, se razvajati, narediti nove načrte, v tem času ste namreč najbolj blagoslovljeni, največ sončne in svetlobne podpore imate. In pa še tale Merkur, ki sem ga omenila že pri dvojčkih, vas nauči določenih stvari, določenih uvidov,
4. avgusta pride namreč v vaše znamenje in do 26. avgusta, ko preide v tehnico, imate možnost se vse dogovoriti. Vi boste zato v avgustu zelo aktivne, ne boste nekaj počivale, ampak ko pa pride Merkur v retrogradno fazo 10. septembra v znamenju tehnice, to še letos, je pa potem se vrne nazaj k vam do 2. oktobra, kar pa pomeni, da v tem času do 2. oktobra boste imele nekako device dober instinkt in dobro energijo za notranje uvide. Če vas karkoli muči, ali poslovne odnosi, ali odnosi doma, ali kakršnikoli odnosi vezani na materialne dobrine, ali se vam zdi, da ste bili v kateremkoli pogodbi prikrajšani ali pri dediščini, karkoli se tiče materialnih dobrin vezanih na papirje, odnose in komunikacijo, boste do 2. oktobra to spoznali, videli, naredili lahko načrt, dojeli svoje čustva in vse, kar je potrebno navznoter poštimati. Po 2. oktobru pa, ko se Merkur vrne v direktno fazo, je pa čas za akcijo. In to do 29. oktobra, ko preide potem Merkur v znamenje Škorpiona, do takrat boste vi lahko to uredili. Če ne boste uredili v tem času, pa boste potem lahko v fazi retrogradnega Marsa oziroma 2. leto ponovili vajo, karkoli vam bo letos ušlo, da ne boste dobro ugotovili, boste imeli ponavljalne vaje v fazi od 21. aprila do 15. maja, to se kar se tiče retrogradnega Marsa v znamenju Bika, in potem 23. avgusta do 15. septembra, ko bo retrograden spet v vaši fazi, in pa na koncu leta od 13. decembra do 2. januarja 2024. To nam planeti dajo takšne priložnosti in to so za vas priložnosti, da spoznate, zaradi koga se ne sprostite, zaradi koga ste v pomankanju ali pa prikrajšani za karkoli. Se pravi, ta retrogradne faze so predvsem za ta razmislek, za notranje uvide, da potem lažje naredite korake naprej. Če seveda želite si zamenjati službo ali zamenjati služben program ali poslovni načrt ali karkoli, retrogradne faze niso za spreminjanje dejansko, ampak so za razmislek, se pravi, da naredite notranji načrt, ki ga potem navzven, ko je Merkur direkten, realizirate. To načeloma velja za vse ljudi, te retrogradne faze, imajo poudarek za vse, ampak za vas še posebej, ker je pač vaš vladar in vas zelo močno drži v tem. Kaj je še pomembno za 2. leto? Pomembno je, da si priznate, kje koga ne marate, kaj vam ni všeč, kje delate posiljene kompromise in se potem jezite nase. Namreč 3. oktobra 2. leto pride črna luna v vaše znamenje in boste postali nemogoči. Za okolico, nemogoči lahko tudi zase, ampak bolj za okolico, tako da to se ne rabite obremenjevati. Ampak bo to trajalo kar do 26. junija leta 2024. Se pravi, obdobje črne lune v vašem znamenju bo pomenilo, da si ne boste mogli pomagati, da ne bo iz vas letelo vse tisto, kar ste napačno naredili do sedaj. Zato do 3. oktobra 2023, leta 2023 naredite čim več, razrešite čim več konfliktov, čim več kompromisov, ki ste jih na silo naredili, jih opustite, nič ni narobe, če se premislite, nič ni narobe, če se ločite, nič ni narobe karkoli, ali da prenehate svoj posel, pa greste v službo, ali kontra, da pustite službo, pa začnete svoj posel, karkoli čutite, da je prav. Namreč ta črna luna je seksualna energija od popka navzdol in jo ne boste mogli več kontrolirati, ne glede na kak način, ker bo preprosto preveč se dogajalo. Nujno bo potrebno, da se to spremeni in vi boste od tega nekako potem zacveteli. Končna faza bo dobra, ampak vmesne faze čiščenja in spreminjanja so pomembne. Kar se še tiče vašega 2. leta, Sonce pride v vaše znamenje 23. avgusta, ob 11.02, takrat dopoldne, takrat boste potem vi en mesec pod žarometi. Venera pride v vaše znamenje 9. oktobra, takrat potem pride v eno tako oktobra,
pa do 8. novembra, se pravi v tem času boste potem odprti za ljubezen, za notranji magnetni privlak. Mars pride v vaše znamenje 10. julija, pa moram sam preveriti, če je to res, ker je Mars počasen, pa 10. julij v devico, ja, 10. julij 2023, takrat boste lahko naredili velike premike, to izkoristite, ker to ni vsako leto, da bi Mars bil v vašem znamenju. Tako da meseci, ki vas dobro podpirajo, pa so juni, julij, september in pa november. Negativni meseci, ko je dobro, da ste previdni, so marec, oktober in pa december. In pa nevtralni meseci, teh je največ, so pa januar, februar, april, maj in pa avgust. Torej, preposlušajte tole večkrat, vem, da je veliko informacij, ampak zato je ta video. In pa predvsem ne se bati svoje notranje moči, svoje seksualnosti, ki jo v bistvu vsakič, ko naredite kompromis, to govorim pa za vse na splošno, zatrete in ko pride črna luna ali pa Pluton v kakšne povezave z vašim znamenjem, to potem skoči ven in seveda od oktobra naprej drugo leto pa do konca junija drugo leto 24 boste imeli veseli december. Bo vse to ven letelo, če seveda ne boste prej poskrbeli, da boste v svojem notranjem zadovoljstvu, uspešnosti, tako da tudi device vabljene na zmenek z dušo konec septembra 30.9. do 3. oktobra. Tokrat smo naredili tako pozno tudi, da lahko povabim učitelje, ki seveda imate težave z dopustom na tako maja kot septembra, ampak mislim, da je petek 30. konec septembra pa pol ponedeljek ni problem 3. oktobra, da manjkate. Tako da, to je tisto, lahko tudi, to je izobraževanje, se pravi, ni to kar nekaj za izobraževanje, da postanete boljši, ne samo učitelj, ampak duša na zemlji. Tako da, device vabljene, čas je, da naredite maksimalno nekaj zase. Tehnice v letu 2023 boste imele kar nekaj izzivov, ne bo tako enostavno, kot je bilo letošnje leto, ko ste imeli manj, ampak še v letu 2022, kaj je potrebno narediti, ko pride Merkur v vaše znamenje 26. oktobra in se potem retrogradno 10. septembra vrne v znamenje devic, morate narediti tehnice eno notranjo analizo, eno notranjo inventuro in sicer pogledati, kje preveč zapravljate čas in denar, kaj je potrebno urediti, kar se tiče vašega doma, načrtovati in sicer tehnice potrebujete red in rituale drugo leto, ker so v Mars je vladar naslednjega leta, to je v opoziciji z vašim znamenjem, kar pomeni, da boste lahko spravili svoje življenje v dober red z žarkom red in rituali, kar pa pomeni, da imate odlično podporo. Ker je vaša vladarica Venera, vi z lahkoto sprejmete to podporo, ampak letošnje leto v letu 2022 še morate prenehati biti na voljo za vse ostale in se potem jeziti na njih, ampak se morate usmeriti res v red vase, narediti eno notranjo inventuro, kot sem že rekla, in potem pogledati, kaj morate opustiti, katere navade, razvade, nered, kaotičnost, kreativno kaotičnost, ampak vsem kaotičnost, vse to morate v bistvu opustiti in začeti razmišljati o uri, ko imate zajtrk, uri, ko imate zadnjo večerjo na dan, kdaj se kaj dogaja in to bo vam dal novo perspektivo, nov zalet, nov red. To vam bo prineslo leto 2023, zato se morate malo prej pripraviti, da ne bo preveč boleče. In pa v obdobju, ko je retrogradna Venera od 23. julija pa do 4. septembra je retrogradna Venera v znamenju leva, to pomeni, da takrat boste imele notranji pregled na temo sebe, svojega izgleda, svojih tistih stvari, na katere ste ponosne. Glejte, da ne bo šlo v minus, pa boste potem mogli pregledovati, kako to popraviti, ampak preventivno naredite vse, kar je potrebno, da se ohrani tisto, kar vam je pomembno. Zdravje, dom, odnosi, ki so vam pomembni, se pravi, ne se razmetavati z energijo, ampak jo usmerite tudi še letos v to, kar vam je pomembno, da bo potem ta retrogradna faza od 23. julija pa do 4. septembra prešla v dobri nadgradnji in ne v
gašenju požara. V naslednjem letu je, v bistvu v letu se še Venera gre v leva, v devico, v tehnico, v vas še v škorpiona, strelca in kozoroga, tako da imate še odlično priložnost različne faze svojega karakterja prepoznati, se sprostiti. No, kako se vam tehnice začne leto 2023, namreč že 3. januarja, takoj pride Venera v Vodnarja in to vas bo zelo, zelo navdušilo, kreativno. Potem 27. januarja pride Venera v znamenje Rib in boste čustvene, odprte za ljubezen, predvsem za harmonijo z naravo. 20. februarja pride Venera v znamenje Ovna in boste bolj strastne, aktivne, tudi fizično. 16. marca pride Venera potem v znamenje Bika, boste lahko materializirale vse svoje želje in večji napredek naredila v financah. Tudi menjava službe je takrat dobra. Če ne boste takrat, lahko tudi v znamenju dvojčkov, 11. aprila pride Venera v znamenje dvojčkov, pa boste takrat lažje potem se kaj dobrega zmenile v službi ali pa v kakšnih poslovnih vodah. V znamenje Raka pride Venera 7. maja, kar pomeni, da bo maj poln čustvenih intrig, iskrit strasti. Potem pride v leva 5. junija, ko boste zacvetele na polno. V devico pride Venera potem 9. oktobra, kar pomeni, da je najdlje časa v znamenju leva in da boste največ delale na svojem izgledu. Tako da glejte, da ne bo to krpanje težav, ampak da bo napredek. In pa potem Venera pride v znamenje tehnice, v vaše znamenje 8. novembra in takrat potem ste vi v svoji najboljši koži, najbolj srečne, zato ni čudno, da ste se v novembru tehnice dobro počutite. In pa v škorpiona, strastnega škorpiona pride Venera 4. decembra, ko se bo začel vaš veseli december in pa potem v strelca 29. decembra in potem v kozoroga šele 23. januarja. Tako da vam bo novo leto odlično, strastno boste prišli z Venero v strelcu in bo tokrat malo drugačno novo leto za prehod v leto 2024. Tako da v letu 2023 torej imate tehnice nalogo sebe postaviti v dobro kožo, optimalno se postaviti na prvo mesto, ne na način, da zatirate druge, kar je nesmiselno, ampak predvsem, da aktivirate svoj plus. In pa v letu 2023, ko pride sonce v vaše znamenje, se zgodi jesensko enakonočje in to je 23.9. ob 8.50. Merkur pride v vaše znamenje 5.10., se pravi 5. oktobra po noči in pa Mars v vaše znamenje 27. augusta in pa Lune, pogledajte na moji strani, kje so v vašem znamenju, kaj je pa nujno, da ne pozabimo, da pride 12. julija južni vozu v znamenje tehnic, kar pomeni, da se v tem času potem začne čiščenje karme. Če ste se do sedaj izognali kakršenkoli tem karmičnim prebojem, je od 12. julija naprej bo kar naporno, ker bo ta južni vozu v bistvu vse tisto, kar ste hotle prešpricati, ne izraziti, na tiho pregledati, vse to bo prišlo ven in vse to boste mogli slej ko prej skomunicirati, razčistiti, si priznati, koga ne marate, ni treba, da imate vse ljudi rade, ni treba, da vas imajo vsi radi. To je pač tak tehnično prekletstvo, ampak za ceno vašega zdravja, vašega dobrega počutja bo to padlo ven in to od 12. julija dalje. To bo trajalo mesec, leto dni, ne bo to hitro šlo, to je dolgi nekak aktivnost in potem po tem, ko gre iz vašega južni vozu, iz vašega znamenja, gre v znamenje devic. Ampak to bo celo leto, tako kot je pač počasen tranzit. Zato bo še ta retrogradna faza Venere toliko bolj pomembna, da ne boste razpadli zaradi mogoče kakšne veze, ki se bo skrhala ali pa boš pač v odnosih boste deležni očiščenja, osvobajanja, vsi ne samo tehnice, ampak tehnice pri vas bo poudarek, da bo iz vas padlo vse, kar ne potrebujete več in zares to niti ni slabo. Črna luna sem pogledala, kdaj pride v vaše znamenje, da se znate pripraviti, kajti
Do takrat boste že precej osvobodili preteklost. Od 29. junija 2024 pa do 27. marca 2025 je črna luna torej v vašem znamenju, ko se zaključi v devicah, pride k vam, to je kontra kot južni vozu. In tako, da boste potem, če dobro naredite ta opuščanje preteklosti, opuščanje s pomočjo južnega vozla v vašem znamenju, boste tudi zadovoljni s črno luno v vašem znamenju. Kaj je še prednost tega južnega vozla zares v vašem znamenju? Je to, da pride na plano vaši talenti, vaše znanje, vse tisto, kar je skrito pod težavami in karmo. Pa gremo pogledati škorpijone, ki imajo kar precejšno aktivnost z južnim vozlom v njih sedaj. Namreč do 12. julija drugo leto imate še škorpijoni južni vozu pri vas, kar pomeni, da se ne morete izogniti spremembam, vse vam pada na glavo, morate poštimati ali pretekle odnose, pretekle finance, vse, kar vas bremeni, vse, kar niste do kadarkoli, morate zdaj sedaj. To vam bo dajal tudi Pluton v Kozorogu, vam še daje možnost do 23. marca 2023, da temelje poštimate, potem gre v vodnarja in se bodo stvari zasukale na hitro. In v tej direktni vodnarjevi fazi bo do 1. maja. 1. maj 2023 pa se Pluton, vaš vladar, spet obrne retrogradno in gre do 11. oktobra drugo leto 2023 nazaj v Kozoroga. Se pravi, škorpioni nikako ne boste mogli pobegniti dolgovom, ljubezenskim, finančnim, bilo kakšnim. To morate zapreti, to ne morate pustiti odprto, kajti nikakor ne bo šlo brez tega. Potem gre Pluton, vaš vladar, v direktno fazo od 11. oktobra iz Kozorogovih 27 stopinj, spet v do 1.1.2024 bo še kar v Kozorogu, bo prišlo do 29 stopinj, potem pa gre v naslednjem, se pravi leto 24, bo šel do 2. maja direktno, od 2. maja 2024 pa spet do 2. oktobra bo spet prišel v Kozoroga, se pravi, da imate do leta 24, do 2. oktobra Kozorogi čas, da nujno pregledate in pocelite stvari. Prej, ko boste našli rešitev boste našli najkasneje do 12. julija drugo leto, do takrat morate najti rešitve, ki vam jih bo potem pomagal Pluton v teh premikih razrešiti. To so temeljne karmične stvari, ki se jim ne smete izogibati, kajti s tem samo v bistvu v sebi vzamete energijo. Kaj morate še torej narediti? V leto 2022 je to, da je delni sončni mrk se zgodi 25. oktobra v vašem znamenju ob 15.01, se pravi ob 3. popovdne. In sicer je na 2 stopinjah, ker je 25. oktober je sonce ravno prišlo v vaše znamenje, je za prva dekada škorpiona, to je prvi 10 stopinj, je za vas je najbolj pomemben ta delni sončni mrk, tudi za druge bo. Ampak bo aktiviral, v bistvu razrešil določene stvari, kar se tiče posla, financ, očeta, moške energije, vse to se bo zresetiralo in vam pomagalo razrešiti. Letos še pride sonce v vaše znamenje od 23. oktobra do 22. novembra, takrat ste pod žarometi, imate največjo moč ustvarjanja, tudi največjo podporo delanja načrtov za naprej. Potem pride škorpion v vaše znamenje 29. oktobra do 17. novembra, takrat se boste lahko vse zmenili, instinkt vam bo dobro deloval, vedno boste v pravem času na pravem mestu in pa Venera pride v vaše znamenje od 23.10. do 16. novembra, zelo sorodno Merkurju, kar pomeni, da boste imeli toliko večji magnetni privlak, ki ga boste seveda uspešno lahko izkoristili za reševanje zadev in pa tudi za ljubezen, iskrice, ljubimce, ljubice in podobno. Vse to je možno, ker bo veliko dogajanja, velik magnetizem imate že sami po sebi, potem pa še ob teh dodanih planetarnih kvalitetah. Drugo leto
Pride sonce v vaše znamenje 23. oktobra ob 18.21, škorpion, Merkur v vaše znamenje 22. oktobra ob 6.49, Venera 4. decembra 18.51 in pa Mars v vaše znamenje 12. oktobra. To pomeni, da v teh fazah imate večjo moč realizacije, aktivacije. Pozitivni meseci, ki jih imate, jih je veliko in sicer januar, februar, marc, november in pa december, se pravi začetek leta in konec leta. Negativna meseca sta zares samo dva, maj in pa oktober, takrat morate biti najbolj pazljivi, da se ne spravite v probleme, da ne padete na kakšni planetarni lekciji in pa nevtralni meseci so april, junij, julij, avgust in pa september. Nevtralni meseci je malo slabega, malo dobrega, ampak veliko takrat lahko naredite, ker niste preobremenjeni z aspekti planetov. Dobri meseci so pa tisti, ko v bistvu gre čisto po svoje, planeti vas vodijo v plus, ampak takrat nimate vi volana, ne držite, ampak vas usoda pelje sama. Tako da, škorpioni, torej vaša naloga je, da do 12.7.2023 dobro izpeljete svoj karmični preporod. Tudi nove temelje boste lahko postavili najbolj po letu 24, po 2. oktobru leta 24, ko bo šel Pluton popolnoma ven iz kozoroga in boste brez teh vračanj nazaj v bistvu lahko to razrešili. Tako da, zavedajte se, da so to veliki premiki, to niso sam neki, kar se danes spomneš, pa jutri drugače, ampak temeljni premiki vaše zavesti in da lahko greste iz tiste nesigurne ali mogoče načina manipulacije ali zagotavljanja pozornosti, karkoli vas nekak notr žuli, lahko potem pridete navzven čisto, jasno, direktno, iskreno in čutite svobodo. Pluton v Vodnarju vam bo torej od leta od 17. marca 2023 pa vse do 1.1.2025 nakazval, kako je biti svoboden in boste vi to zelo dobro potem tudi sledili. Strelci imate še kar nekaj dobrih stvari za narediti v letu 2022. Leto 2022 je namreč vaše leto, leto Jupitra in 6. žarka predanosti, tako da strelci nimate druge, kot da se predajate temu, kar se dogaja, ker je Jupiter, vaš vladar, retrograden vse do 24. novembra, bo prišel nazaj v znamenje Rib. To pomeni, da si morate strelci priznati svoje čustva, priznati predvsem sebi, potem bo šlo lažje. In v direktno fazo pride Jupiter od 24. novembra pa do 1.1. se pravi vstopi v leto 2023 v direktno v znamenju Ovna. Kar pa pomeni tudi to, da bo Jupiter vas vodil v bolj nekak večji egoizem, zato je pa dobro, da si, kako bi rekla, aktivirate čustva, da si priznate čustva, da ne boste potem, ko bo Jupiter dlje časa spet v ovnu, zanemarili ali pa zatrli svojo ljubezen do drugih, kajti lahko zgubite ljubezen življenja, če se boste napačno do nje obnašali. Tako da v znamenju Rib, no okoli novembra, najkasnej do tam nekje res decembra, poskrbite za to, da boste izrazili ljubezen osebi, ki jo imate radi in ne pričakujte potem, ne delajte v bistvu težav sami sebi. Jupiter pride v letu 2023 v bolj za vas dobro znamenje in sicer v času do direktni fazi od 1. januarja pa do 4. septembra in sicer v znamenje Bika pride 16. maja, se pravi od 1. januarja oziroma kar od 24. novembra letos pa do 16. maja drugo leto imate vi čas postaviti svojo osebnost na optimalno nivo. To je čas za vas, osebno kot ego. Prej do 24. novembra poskrbite za ljubezen, potem bo pa prišel od 16. maja naprej pa Jupiter v znamenje Bika in bo predvsem strelcim, tako tudi bikom in pa vsemu človeštvu v bistvu dal možnost, da se materializira tisto blagostanje, ki si ga želite, zato morate vedeti, kaj želite,
kaj si želite. Tako da v retrogradni fazi bo 4. septembra do 31.12., čisto do zadnjega leta, dneva leta 2023, tako da v tej fazi od septembra pa do konca leta boste imeli šanso narediti popravek domače naloge, to vam planeti vedno daje taka lepa šola izobraževanja, in pa v tej retrogradni fazi boste tako biki kot strelci imeli možnost podoživeti, kaj bi zares radi. Si premisliti, če ste nekaj realizirali, pa vam ni bilo všeč, se pravi, lahko boste zamenjali službo, lahko se boste preselili, vse to, ampak najprej boste mogli ugotoviti, kaj je zares tisto, in to boste ugotavljali od 4. septembra do 31. decembra 2023. Selito in vse ostalo boste naredili potem v fazi od 31.12.23 do 9.10.2024. Se pravi, časa je dovolj, da se potem vse lepo postavi na pravo mesto. V tem času v strelci imate še v letu 2022 čas za ljubezen do 16. novembra oziroma do 10.12. Takrat pride Venera v vaše znamenje, pa tudi Merkur do 6.12. Takrat boste klepetavi, ljubeči, iskrivi, primerni za zmenke in za iskrice strasti. Potem pride Sonce v vaše znamenje 22. novembra do 21. decembra. Takrat boste zacveteli vsej svoji veličini. Črna luna, to pregledam, da vem, do kdaj se morate red spraviti, pa je pride vaše znamenje 20. decembra 2025 in je do septembra 26, tako da časa je še dovolj. V letu 23 pride Sonce v vaše znamenje 22. novembra ob 15.03, Merkur 10. novembra ob 6.25, Venera v vaše znamenje 29. decembra, se pravi možne ljubezenske iskrice čisto ob praznovanju novega leta za prehod v 2024, in pa Mars pride v vaše znamenje 24. novembra, kjer tako da boste ob koncu leta spet polni moči. Pozitivni meseci za vas so januar, april, maj, junij in pa avgust. Negativni meseci, kjer morate biti previdni, so februar, oktober in pa november, in pa nevtralni meseci marec, julij, september in pa december. Torej, strelci, imate odlično priložnost, da še letos pokažete ljubezni, simpatiji, kakorkoli da imate radi, da postavite sebe v moč, da ste pozorni nase in na svoje želje, cilje, ker drugo leto boste potem lahko začeli zelo lepo z realizacijo vsega, s preselitvami, z večjimi projekti, ki vam jih bo podprl vaš Jupiter vladar, ki bo v znamenju bika. Letos pa seveda samo sodelujte, nič potrebno, ni treba veliko razmišljati, samo iskreni bodite do svojih čustev in do svojega dogajanja. Kozorogi. Kozorogi ste v zadnji fazi žrtve, bom rekla občutka žrtve, ampak da vas potolažim, to že zdavni ni več aktualno. Lahko pustite vlogo žrtve, niste več v kritičnih situacijah in ne boste več. Saturn je v znamenju vodnarja še do leta do 7. marca leta 23, se pravi do naslednjega leta, potem pride v ribe in se bo v naslednjem letu in pol urejevala vaša čustva, vaša povezanost in tudi ljubezensko stanje se bo stabiliziralo. Pluton je v vašem znamenju uradno tak na polno do 23. marca leta 23, se pravi naslednje leto preide v vodnarja, ampak kot ste prej slišali, če ste poslušali škorpiona, se bo vračal nazaj k vam. In sicer retrograden je v bistvu bo potem do 8. oktobra 2022 in pa potem direkten do konca leta. Pa če pogledamo, da ponovim, ker vem, da ste vse poslušali, vrne se v vaše znamenje kozorogi leta 2024, se pravi od 11. retrogradnje od 1. maja leta 2023, ko jo stopi že v vodnarja, pa se vrne nazaj v tretjo dekado, se pravi do 11. oktobra 2023, se vrne na vaših 27 stopinj
Tisti, ki imate ob koncu kozoroga rojstni dan, ga boste najbolj zaznavali. In pa potem se spet vrne do leta 24, pride do konca kozoroga in pa se vrne leta 25 spet nazaj na 29 stopinj. Tako da tisti, ki ste ob koncu kozoroga, boste to najbolj zaznavali in pa tudi lahko boste zaključili določene stvari, lahko da se bodo kakšni sodni procesi do takrat zavlekli, vse to, kar se bo temeljno spreminjalo, kar se tiče celotnega človeštva, pač bomo do takrat imeli nekako poskuse, da bi nas zatirali v naši materiji, no in potem Pluton v vodnarju bo dajal vse več vlogo svobodi. Kar se tiče letošnjega leta, imate še priložnost, ker Merkur pride v znamenje kozoroga 6. decembra in v retrogradno fazo 29. decembra, torej boste za novo leto malo zadržani, ne bo se ravno dogajalo tako, kot bi si želeli, kajti retrogradna faza Merkurja v vašem znamenju bo to preprečila. In Merkur bo potem imel malo težav do 18. januarja 2024, bo namreč retrograden in šele potem boste vi končno zadihali. Pride pa Merkur v vaše znamenje spet potem 1. decembra in pa nastane retrograden spet za novo leto in sicer 13. decembra pa do 2. januarja tokrat, ko pa pride potem nazaj v strelce. Se pravi, Merkur vas bo malo zafrkaval, ne boste tako sproščeno prešli čez novo leto, če se boste seveda obremenjevali s stvarmi, če boste se pa prepustili Veneri, bo pa šlo lažje, kajti Venera pride v vaše znamenje 23. V bistvu leta 24, ne, letos pride 10.12.22 in je do 3. januarja 2023. Vi imate letos Venero, ob koncu leta je z vami, zato ji sledite, kajti potem je spet z vami šele januarja 2024. Tako da Venera, poudarjam, Venera v kozorogu od 10. decembra letos pa do 3. januarja 2023 vam je tista šansa, ko če ste samski, povabite simpatijo na kafe, na karkoli, na novoletno praznovanje, karkoli. Nekaj naredite v tem času, kajti naslednjič bo šele potem 24. leta januarja. Sicer, ampak vsen, celo leto brez Venere je malo neugodno, ampak očitno je čas tudi za druge stvari. Mars pride v vaše znamenje potem 4. januarja 2024, ne boste zelo aktivni, kar se tiče fizične in pa take dramatične aktivnosti, bolj boste štimali stvari za nazaj in bolj šli na mehko, na sprostitev in na čustva. Sonce v vašem znamenju 21.12. do 20.1. in v letu 23, ko je zimski solstici, ko se začne odklepanje korenin, je v bistvu 22. decembra, ob 4.28 zjutraj, se pravi, takrat je ta praznik zimski solstici, zato to tudi uro povem, ker se takrat v bistvu lahko meditira in se aktivira večje dobre stvari. Pozitivni meseci, ki vas čakajo v letu 2023, jih je veliko, nimate težavnih teh izzivov, so kar januar, februar, marc, april, maj, juni. In pa november in december, se pravi, planeti vas bodo imeli radi, samo te temeljne premike morate narediti. Negativni meseci so predvsem poletje 7. julij in pa avgust, pa tudi oktober, takrat morate biti pazljivi, da strmo ne greste v napačno smer predvsem in pa neutralni bo september. Toliko o kozorogi, samo toliko, da veste, zaključna faza teh starih zadev je, ne padajte v dramo, iščite svobodo, ljubezen, mehkobo čustva in pa ne imeti, probajte opustiti ta negativni miselni pretok, ki ste ga imeli zaradi številnega pač dolgih let Plutona v vašem znamenju. Ven ste iz tahujšga resnično, malo finale je za sploh za kozoroge tretje dekade, se pravi zadnja tretjina, to pomeni, da boste morali pač ene stvari dokončati, kar tudi ne bo slabo, ampak jih boste v plus. Vodnarji v letu 2024 vas čakajo novi izzivi, tudi generalno za človeštvo so to novi izzivi, namreč Pluton prihaja v vaše znamenje 23. marca 2023 in je v vašem znamenju do 9. marca 2043.
Vmes bo seveda šel do leta 25 v retrogradni fazi še malo kozoroga in pa tudi, ko bo šel iz vašega leta 43, ko bo šel že v ribe, bo potem še 2 leti hodil malo nazaj vas gledati. Tako da ne morete se izogniti transformaciji, zato izkoristite čas do 7. marca 2023, do takrat je še Saturn v vašem znamenju, do takrat ste manj čustveni. Saturn namreč poradira čustva in želi narediti red. Tako da Saturn vam daje še eno podporo, da poštimate stvari, ki so vam pomembne in tudi, da razrešite odnose, ki so vam pomembni, kajti ko bo prišel Pluton v vaše znamenje, se ne boste mogli zadrževati. Zato bo takrat tudi revolucija, če ne prej, revolucija človeštva, kajti ljudje, ko pride Pluton v vodnarja, je to podzavesten izbruh, želje po svobodi, tudi lahko anarhija, predvsem pa altruizem, pomoč drugemu se bo aktiviral, spostavili se bodo novi sistemi, novi temelji, totalna prenova do leta 2043 nas čaka, ni nujno, da slabo, tako da Pluton v bistvu prenese odkoplje korenine, v kozorogu je to počel in zdaj je čas za nov vidik človeštva, kar mislim, da večinoma, če sledite, nam ste zreli, tisti, ki ne, pač ne veste, kaj se pogovarjamo, nič hudega, ampak vodnari, vaš uran je v biku, se pravi, vaša naloga je realizirati, materializirati, zato, če ne veste, kako naš planer si rezervirajte, to vam bo najboljši način sodelovanja z energijami, namreč vaš uran, vaš vladar je še v biku do leta 2025. Do takrat imate šanse narediti svoje blagostanje v polni meri, na to preide v dvojčka, boste sicer boljši na idejah, boljši v komunikaciji in v nasploh v teh zunanjih aktivnostih, ampak ni nujno, da boste boljše materializirali. Izkoristite ta dober čas, ko je uran v znamenju bika. Retrogradnje do 22. januarja in pa potem direktno fazo gre od 22. januarja pa do 19. avgusta. Do takrat boste zelo močno aktivni, polni idej, ko bo pa prišel retrogradno fazo 19. avgusta do 1. v bistvu do 27. januarja 2024, boste pa spet malo zabremzani in boste čutili, kot da ne gre, ne zmorete, lahko da boste nestrpni do drugih, ampak je takrat čas, da pogledate vase, kaj treba popraviti pri sebi, kako se sprostiti, kaj narediti. Uran vam namreč daje odlične ideje, polno ekstravagantnosti, polno kreativnosti, izkoristite jo za dobre stvari. V Sonce pride v vaše znamenje 20. januarja ob 9:30 zjutraj do povdne in pa to v letu 23 govorim seveda in pa Merkur v vaše znamenje 11. februarja ob 11:23. Venera v vaše znamenje pride že kar januarja, 3. januarja. Ob ponoči, ob 2:50, kar boste začutili, kaj te eno sprostitev, nežno zadovoljstvo in to se zelo lepo čuti, če ste seveda pozorni nase. In pa Mars pride v vaše znamenje 13. februarja leta 2024. Marsa nimate v svojem znamenju v letu 23, kar pomeni, da boste delali bolj na pogon Urana in pa seveda Plutona, ne Mars ne pride v vaše znamenje v letu 23. Dobri meseci za vas so januar, marec, maj, september in pa december. Negativni mesec je samo eden in sicer november, takrat morate biti pazljivi na dogajanje, da ne greste v minus. In pa nevtralni meseci so februar, april, junij, julij, avgust in pa oktober. Vodnari torej so srečo v prehodu Plutona v vaše znamenje. Najbolj ga boste seveda čutili tisti vodnari prve dekade, ker bo takoj vstopil v vaše, mislim se že itak približuje vašemu soncu. In to je takrat v bistvu, zdaj, najboljše je, da si priznate vse, kar vas muči, mori, kajti Pluton vse to pač pade ven. In je boljše, da to naredite skozi eno tako ali delavnico, transformacijo življenja ob koncu leta,
z mano ali pa da prijete na zmenek z dušo 30. septembra, ampak da si priznate ene stvari, jih potem ozavestite ne na način, da jih zapišete v beležko, ampak da jih zares doživite. Pluton namreč tiste beležke poje za malco. On to ven vrže in vi postanete nestrpni do vsega, kar vas ovira, do vseh ljudi, ki vas zavirajo, zatirajo, kakorkoli. Tako da na srečo vam pomaga Saturn še do 7. marca 2023, da spravite stvari v red, letošnje leto pokoristite, torej da pregledate, kaj vas še muči, kaj je tisto, kar bi želeli, da se spremeni, tudi če je vezano na druge ljudi, druge odnose, komunicirajte sistematično, komunicirajte s šestim žarkom predanost, letos drugo leto bo red in rituali in potem še podpora Plutona in boste dejansko eksplozivni. Tako da vodnari, vsi, ki smo v vaši okolici, si bomo dobili čelade, ščite, oklepe, da bomo preživeli vašega Plutona v vodnarju, oziroma vsem bo dobrodošlo, da se to na najkrajši možen način, najbolj sproščeno spreminja, zato tudi, če ne prej, ko pride Pluton dobro v vodnarja, ne bomo več gledali nobenega, ki nas zatira, nobenega, ki nam govori, kako je treba živeti, še posebej, če vemo, da živimo dobro v skladu z naravo in svojo dušo. Tako da, vodnari, dobrodošel bo Pluton v vašem znamenju za celotno človeštvo in vi boste nosilci nove dobe, tako da ne morete počivati, to je dejstvo. Ribe, vaše je bilo tole leto 2023, žarek predanosti, tudi Jupiter je vaš sovladar namreč in pa Neptun. Neptun je že iz glavnih problemov, je že čez polovico vaše hiše, tako da ste glavno karmo že osvobodili in kaj je še potrebno v letošnjem letu, v 2022. Neptun je namreč do 4. decembra retrograden, še potem pa je direkten do 30. junija 2023. Kar pomeni, da do 4. decembra imate ribe in tak čas ponotraniti tisto, kar si želite za prihodnje, ne samo eno leto, ampak za celotno obdobje, kam želite usmeriti svojo energijo, svojo podporo, kam želite, da vas duša pelje. In ker je tudi Jupiter retrograden se vrne v vaše znamenje do 24. novembra, boste še nekako doživeli en tak dobro energijsko podporo, kajti potem od 24. novembra pa do 31. decembra je Jupiter dejansko še v vašem znamenju in vse tisto, kar ste se letos novega naučili, kar ste prejeli spoznanja, vse to boste lahko v tej zadnjem mesecu dejansko aktivirali, realizirali, osvobodili. Potem pa gre Jupiter, ki je tudi vaš sovladar, od 1. januarja v znamenju Ovna, pa do 4. septembra gre direktno tudi v Bika in pa v retrogradni fazi od 4. septembra do 31. decembra, ko je Jupiter v znamenju Bika, boste vi delali načrte za boljše finančne preboje, ki se vam bodo tudi realizirali od 31. decembra 2023 do 9. oktobra 2024, v tej času bo šel že Jupiter tudi potem naprej v Bika, v dvojčka. Tako da to leto vam bo Jupiter lepo nastavil vse tisto, kar si želite, kar ste že spoznali. Naslednje leto boste imeli čas za realizacijo, pa potem za spet za notranji pregled, kaj ni šlo dobro, pa tisto popravite. Tako da do leta 25 imate vi totalno prenovo življenja v najvišjih možnih luksuznih mejah, govorim. Totalno luksus. Neptun pride v... Zdaj še to pogledamo, kdaj zapusti Neptun vaše ribjo energijo poleti leta 2025. Do takrat namreč imate, to je, zakaj je to pomembno, do takrat imate više fazo sprejemanja, sodelovanja na pasivni način. Po letu 25, po poletju 25 bo šel Neptun v Ovna in vi boste šli v svet, se postavili v prve frontne črte in res prvo bojno črto na fronti in postavili nove rekorde v življenju.
Tako da res lepo obdobje za regeneracijo, za sprostitev in prenovo je. Drugo leto je Neptun retrogradno v fazi vašega znamenja od 30. junija, ko gre v retrogradno fazo in sicer v tretji dekadi že v 27 stopinjah in je do 6. decembra retrogradn leta 2023, ko pride nazaj na 24 stopinj. To je počasen planet, in ampak vam daje toliko močnejše potem premike. Potem je pa spet direktn od 6. decembra na Miklavževo, pa potem do seveda 1. januarja 2024 oziroma naprej v leto 24, sam da vidim, kjer, to si nisem zapisala. Neptun pride, se pravi, retrograden je od 6. decembra 2023 pa vse do 2. julija 2024, ko prije čisto na 29 stopinj, direkten je do 2. julija, retrogradnje potem v letu 24, 5 od julija pa do decembra. Potem pa pride leta 25 v znamenje ovna. Tako da ribe imate torej eno tako iz tiste počasne, nekarmične zaspanosti par let, ki je trajalo, ne? To je trajalo pač za vsako, ko je Neptun stopil v vaše znamenje, se je bilo en večji preboj in pa potem zdaj se odvijate v svojo pravo energijo, prihajate do svoje prave moči in pa v tem času boste lahko ustvarili res megalomanske projekte, kajti planeti vas pri tem podpirajo. Leta 43 pride Pluton v vaše znamenje, tako da odvisno koliko ste stari, če ga boste doživeli, ampak to pomeni, da takrat je dobro imeti vse pošlihtano, kajti to bo potem aktivacija moči. In ko Pluton pride v vzračno znamenje, kar pomeni v vodnarja, je bolj enostavno, ko pride pa v vodno, je pa precej čustveno, seveda ogen in voda se potem malo sfajtata, borita. Tako da je dobro, do takrat, to še imate ogromno časa, ampak je dobro izkoristiti naslednje dve leti, ko lahko naredite maksimum iz svojega življenja. Leto 43 bo potem prebojno, kajti takrat boste pa morali gasiti situacije sproti, takrat ne bo miru, namreč ne. In če ste že v luksuznih energijah, se bo samo še okrepil magnetizem luksuza, če pa boste še v težavah, se bojo pa tudi te okrepile. Tako da sodelujte, seveda vabljen na zmenek z dušo, 30. septembra zvečer začnemo in 3. oktobra ob 12. zaključimo, tako da kratko in sladko je na otoku Krapan vabljeni, kajti to bi vam zares koristilo. Meseci, ki so vam pozitivni, so januar, februar, marec, april in maj. Negativnih mesecev nimate v letu 2023, neutralni pa so junij, julij, avgust, september, oktober, november in december. Se pravi, prva polovica leta do ključno z majem, do konca maja, je plus, potem je pa neutralni del, kjer se v bistvu stabilizirate, kar je zelo odlično zares za vas. Po mojem imate še daleč najboljši način. Seveda bo vladar red in rituali želel, da sodelujete tudi pri tem, tako da, ampak to boste se naučili čisto, pri vas bo to čisto z preko 6. žarka predanosti, boste začeli slediti enemu redu, ritualom, ki ga jih zares imate radi. Tako da srečno v letu 2023, pri tem ne pozabite, smiselno je upoštevati določene nasvete, sploh iz vidika planetov, smiselno je slediti. Te datume bom objavila na moji strani andrejanovak.si, predvsem zato, da imate eno tako okvirno, kam potem z rituali, knjiga Magični rituali obilja, vas namreč skozi te planetarne spremembe, skozi rituale vodi v eno najboljšo energijsko vibracijo in ne morete narediti pozitivnih sprememb, če ne pač ne poenotite svoje vibracije. Tako da ena pot je skozi magične rituale obilja, druga pot je skozi delavnice, vabljeni na zmenek z dušo, 39. je 2022, prvič tako pozno, da lahko tudi učitelji pridejo, in pa do 3. oktobra, tako da preverite prijave na andrejaafnaangel.si, če še imamo prosto, nekaj po mojem še je,
vsaj v tem trenutku, ko snemam video, to je pa avgust, začetek avgusta. Hvala vam za pozornost, čutite podporo, ki jo dajo planeti in astrologijo berem iz svetlobnih mrež blagostanja in pa seveda iz klasičnega astrološkega znanja, ki obstaja. In sem hvaležna za njega vsem, ki ga so mi ne podarili, sem ga plačala, ampak predajali, kajti to so znanja res dragocena. Hvala vam za pozornost in lepo se imejte. Srečno!